Dobrodošli nazaj v oddajo VV Faktor, pogovarjamo se o sodnem primeru Novič. Zdaj se nam je v studiu pridružila še Petra Janša, novinarka Demokracije, ki prav tako spremlja ta primer. Zdaj, debata je tako napeta, pa zanimiva, da mi je še na koncu čisto zmanjkalo glasu, no, predno je Tino Mamić zapustil studio. Petra, ti si nas poslušala, ne? Ja, Kar smo sem. prej govorili, pa me zanima, ali se tudi ti imaš podobne informacije o vseh teh dogajanjih v ozadju Kemijskega inštituta, o katerih sta prej govorila Tino in pa Nenad? Zdaj, dober večer vsem gledalcem. Ja, v bistvu, In ta gledalkam, ne? in Ja, gledalkom, in gledalkam, seveda. ja. Ja, ta zgodba o primeru Novič je naplavila marsikaj, ne. Tudi to, da je Kemijski inštitut povezan z predelavo in pridelavo kokaina. Ampak, Petra, za to obstajajo kakšni dokazi, recimo? Ali so ja, samo zdaj, neki indici, govorice, kaj zdaj s tem? Tako, zdaj, ko smo odpirali ta primer Balkanski bojevnik, ko nas je poklical priprti, zaprti Balkanski bojevnik v Urugvaju, Anastazij Martinčič, ki je tudi nekako povedal, da je sodeloval z njimi. In sicer, da Kemijski inštitut dobavlja ta beton za predelavo kokaina, ne da se tam meša. Ne. To je recimo nek narobe povedal. Se pravi, Kemijski inštitut ima nekak licenco, da lahko dobavlja te dve sestavini surovini za mešanje kokaina. Ne. Oni v bistvu iz latinske... To je legalen del posla, kako? Če jaz pa razumem. Ja, legalen ali nelegalen, pač oni legalno lahko kupujejo od raznih firm, kot je, ne vem, Krka, Pliva, Genex včasih, ne, te dve snovi, te dve kemični snovi in potem se potem prodaja naprej, ne, to se njim prodaja in potem se ta beton meša v dobesedno mešalkah za beton, teh strojih, ne, tovarnakih ali karkoli že. Zdaj ta posel, ta posel je Martinčiča uvedel Stane Dolanc, ne, on je agent Udbe, Martinčič je agent Udbe bil, on je bil zdaj, to je tudi sam povedal za naštene. Pokojni politik Stane Dolanc, ne? Ja, pokojni politik ga je uvedel ta posel, ne, v bistvu Udba, ne, del Udbe je bil, to je tudi sam priznal in to so poslovali tako kot podjetje, ne, on je meni rekel, da organiziran kriminal je res težak posel, da se pač tega treba zavedati, da to ni zdaj neke cince marince, ne, ampak gre za resne posle, ne. In zdaj, če je bil nekak prekinjen ali pa posel ali pa karkoli neplačilo, recimo, ne vem, to jaz domnevam, potem tukaj gre zdaj za obračun, lahko, ne, domnevam. To je zdaj ena, to je ena zgodba, ki jo naplavali s tem, ko smo primer Novič odpirali, ne. In zdaj se pravi, Novič ne bi bil potem, kako bi rekel, nekako načrtno izbran storilec, da se pravzaprav ta zgodba nekako zaključuje, kako? Nekaj podobnega, kot recimo Lee Harvey Oswald pri oboju Kennedyja. Recimo, ne, oni so naredili konstrukt, ne, jaz sem slišala tudi, da se je te akcija... Ko praviš oni, misliš koga? Ja ne vem, po moje tisti naročniki, ne, kaj jaz vem, kdo se Že, ko se je, pravzaprav, če nekdo naročil uboj, ne, Janka Jamnika iz takšnih ali drugačnih poslovnih razlogov, kot praviš, ne, it's only business, ne, nothing personal, it's only business, potem takrat je bil pravzaprav že ta Milko Novič nekak določen za to, da bo označen kot morilec, kako? Tako. On je itak bil odpuščen že, ne vem, leta 2010, ne, se pravi, umor se je pa zgodil 2014, tako da. On je, kakor je meni znano, je se dr. Novič vedno za svoje pravice boril prek sodišč, KPK-ja, Morsa in tako naprej. On je opozarjal, no, na zadnje je pa tudi v en oblaček spravil vse nepravilnosti, ki so se dogajali na Kemijskem inštitutu in nas poslal po celem svetu. Ne. On je delal v Ameriki, on je delal v Avstraliji, on je delal v Švici in vsi tisti so tudi dobili pač te podatke, kaj se na Kemijskem inštitutu dogaja. Ne. Zdaj prej, ker sem pač gledal, no, vsi smo lahko videli ta njegov pogovor, ne, na Novi 24, to je bilo pet obsodbo, ampak deloval je tako dokaj mirno, ne, hladnokrvno, mislim, za človeka, za katerega bo se lahko zgodi, da bo šel do konca življenja v zapor. Ja, ne vem, on je tudi takrat prosil, da ga dajo na poligraf, ne, ko so ga hoteli priprta. Ne. Večkrat, ja. Ja. Celo večkrat, ampak samo zmer zavrnil test na poligrafu. Ne. Kako pa tožilstvo upravičuje te, kako bi rekel, take absurdne, recimo, ne, dokaze, indice, o katerih je prej že Nenad govoril? Ne? Veš, lahko povem tukaj, ena stvar je, kakšna so ta ozadja, ne, glede potencialnega trgovanja z drogo, dobavljanja materialov, zato tisto, kar je neverjetno v tej zadevi pa je, da je že nekaj dni po tem, ko je bil umorjen gospod Jamnik, je direktor Nacionalnega preiskovalnega urada Majhenič
že v bistvu pred celo javnostjo obtožil, da imajo osumljenca. Vedelo se je, da imajo Noviča, da so ga priprli, da je za policijo on osumljenec, o tem se je pisalo in on je celo rekel, gospod nima alibija. Sledi, ki smo jih našli, torej te sledi, ki nastanejo po streljanju, se ujemajo s sledmi na tulcu s kraja zločina. In tudi naj bi to storil iz maščevalnosti, ker ga je Jamnik odpustil s Kemijskega inštituta. Skratka, neverjetno je, da so že nekaj dni po tem, ko je bil gospod Jamnik umorjen, že praktično razglasili Noviča za krivca. In potem so, to je potem samo krenilo navzdol kot snežna kepa in se ni izteklo dobro za Noviča. Neverjetno je tudi v tem primeru recimo glavni dokaz, glavni obremenilni dokaz oziroma praktično edini zoper Noviča naj bi bili ti sledovi po streljanju. In sodnica je vse gradila sodbo na tem dokazu, ki pa ga je zagovarjal nekdanji šef nacionalnega forenzičnega laboratorija, izvedenec za balistiko Sablič, torej, ki sploh ni bil tukaj nepristranski. Ne. In potem je sodnica držala Noviča skoraj 2 leti v priporu, potem, ko je dobila izvedeniški mnenje iz Nemčije, ki sta obe rekli, ti sledovi, ki jih je policija našla pri Noviču, bi lahko nastali tudi iz streljanja, ker on je bil športni strelec in je streljal tudi na strelišču. In bi lahko ti sledovi se prenesli na plašč, v katerem je streljal, in z tega plašča na njega, ker on je v tem plašču prišel na policijo. On je sam prišel, njega policija ni prisilno privedla. Potem v bistvu sta pa ta nemška izvedenca sta rekla, možno je, da je prišlo do kontaminacije na strelišču, torej preko tega plašča, ker so bili najdeni delci. In če obstaja ta možnost, ne, treba pa je povedati, nista pa niti izključila tiste druge možnosti, torej da se ujemajo s tulcem z kraja zločina. Vendar, če obstaja možnost, da ni prišlo do takega scenarija, kot trdi tožilstvo, potem je kristalno jasno v pravu, da mora biti obtoženec oproščen. Zdaj, če jaz pa razumem, pa koliko sem spremljal ta proces, so tu izvedenci ne, pričali v korist Noviča, slovenski domači pa proti njemu, to drži vzimo v korist tožilstva. V bistvu je domači izvedenec, torej ta Sablič, v bistvu policijski izvedenec, je pričal izjemno v breme Noviča, torej on je celo zanikal, da bi bila kakršna koli možnost druge kontaminacije. Torej z delci po streljanju. Medtem, ko sta ta nemška izvedenca, ki sta izredno izkušena, dobra strokovnjaka, sta oba rekla, možna je bila tudi druga kontaminacija. In ne samo ona dva, še nekaj drugih strokovnjakov. In zanimivo je pa to, sodnica je decembra lani izpustila Noviča na prostost po dolgotrajnem priporu ravno na podlagi mnenja teh dveh nemških izvedencev in je rekla, da sta ona dva v veliki meri pač ovrgla oziroma omajala ta utemeljen sum, ki je nastal na podlagi slovenskega izvedenca in ga je izpustila na prostost, ker je rekla, da se bistveno razlikuje njuno mnenje od njegovega. 4 mesece zatem je ugotovila v sodbi neverjetno, da sta mnenji praktično, da sta enaki praktično in da to govori za obsodbo Noviča. Torej, v 4 mesecih je popolnoma spremenila svoje mnenje, sodnica. Zdaj, poleg teh tujih izvedencev pa se pojavlja tudi še ena ameriška opazovalka, ne? Drži, Peter, ne? Drži, ja. Kakšna je pa vloga zdaj te ameriške opazovalke? Ona je mednarodna opazovalka za človekove pravice, to je neka nevladna organizacija, ona je se v proces vključila nekak na sredini oziroma bolj proti koncu, spremlja je proces predvsem iz vidika kršenja človekovih pravic. Peter, na čigavo pobudo je prišla? Obrambe ali, ja? Obrambe, po moje, za moje pojme, ja, jaz niti ne vem, kdo je tisti, ki je sprožil gumb.
ampak... Vidim pa, da zdaj daje izjave, ki grejo v koriste Novice. Seveda, tudi pred kratkim sem dobila tudi mail, se pravi, njeno izjavo je v angleščini, zdaj ne vem, če jo lahko nekratko malo povzamem. Ja, pa zelo nakratko, ker nam bo zmanjkal čas, kot da bi jaz predlagal, da stavek poveš. V bistvu ona je v Ženevi na te Združenih narodih za človekove pravice jih seznavna s tem primerom in da so dr. Novič v bistvu kršene človekove pravice, tako da zdaj tudi tujina to nekako zvedla. Ne. Zakaj pa je recimo po vajnem mnenju ta primer dobil tudi politične dimenzije pri nas? Pa ne, verjetno ne zaradi tega, ki je bil Novič pred časom županski kandidat SDS-a na lokalnih volitvah. To verjetno ni dovolj, ne? Ne, tudi to je bilo eno izmed pomembnih dejstv. Ne. Takrat, ko so Noviča zaprli oziroma ga obsodili, Domaganič ga je obsodil takoj, so rekli, da je SDS-ov kandidat za župana bil. Ne. In so imeli edino fotografijo, ki je bila, fotografijo SDS-a od zadnje. Ampak to se vam zdi pomembno, zdaj sicer za sam proces. Ja, takrat so se, jaz mislim, da ja, takrat so se, ko je on kandidiral, so se vključile pa res vse te, ne vem, obveščevalne, kaj ne srečem, sile od zadnje, ki so sprožile in se ga umrežile. Ne. Umrežili so ga prek družine, prek prijateljev in tako in so ga spremljali. To se je prej dogajalo, preden so ga obsodili. Ne, kako to misliš, umrežili so ga? Ja ne vem, jaz vem, da je imel v kombiju sonarske prisluškovalne naprave. On je sivko gojil, ne? In v tisti kombi, ki so pač delali sivko, so našli prisluškovalne naprave v radiju, ne? In ta kombi je bil pregledan v Italiji, ne? To vam moram povedati. In forenziki tam so našli prisluškovalne naprave v kombiju. Tako da, ni pa znano, kdo jih je kaj ne, postavil, oziroma s kakšnim namenom, ne? Ja. Da so mu sledili, ne? Njega so sledili na vsakem koraku, kar je počel, se to bo ni bilo tako težko. Ne, ne, razumem, ampak kdo naj bi ga sledil, ali država, kakšni pristojni organi, policija ali kakšni ljudje, ki so vpleteni v ta posel z mamili? Ja, kdo ga je, to je zdaj vprašanje, tisti, ki so pripravljali umor. Ne? Ja. Ampak še ena stvar se mi tukaj zdi, mislim, pa zapravo zelo tragično, bizarna, ne, Nenad, ti si prejšnji teden pisal o tem, ta sodnica Špela Koleta, ne, ki je Noviča obsodena na več let zaporne kazni, praktično dosmrtno kazni, ne, pri njegovih letih. Ona je že vsaj dvakrat obsodila, mislim, da dva človeka na sodišču, že na 17 let zapora in obakrat je bila njena sodba razveljavljena. Očitno je ta sodnica nagena k temu, da ljudi obsoja na dolgoletne zaporne kazni, kasneje so pa te sodbe razveljavljene. Ja, jaz poznam ta primer, gre v bistvu za dva kočevska Roma. Dogodek se je zgodil pred leti, ko je prišlo na eni od bencinskih črpalk v Kočevju do pretepa dveh skupin Romov, pri čemer pa v skupini, kjer sta bila ta dva Roma, so nadzorne kamere jasno pokazale, da ona dva nista sodelovala pri pretepu. Torej, ta pretep se je zgodil s tragičnim koncem, je en človek je umrl, vendar ona dva nista sodelovala pri pretepu. Mislim, da je celo tako, da sta odvračala napadalce in kljub temu... To se je videlo na kamerah, kako? Tako, ja. To se je videlo na nadzornih kamerah. In kljub temu Špela Koleta je takrat sodnica sodelovala v senatu, ki je poleg ostalih, za katere se je videlo, da so sodelovali v pretepu, sta bila tudi ona dva obsojena, mislim, da na 17 in na 18 let zapora, neverjetno. In potem je, hvala Bogu, v tem primeru višje sodišče zmoglo toliko treznosti, so višji sodniki ugotovili, da ta dva pa nista kriva in so jo oprostili. Zdaj, imamo še 3 minute do konca oddaje. A mi lahko poveste, mogoče imate informacijo o tem, zakaj je višje sodišče, ki bi moralo jutri odločati o pritožbi, ne, Noviča, njegovega zagovornika, zakaj so odločanje prestavili na 20. december? Verjetno zaradi tega, ker so v procesu zdaj dodatne priče, ki bodo v bran dr. Noviču in zaradi tega, ker je tukaj zdaj imamo novega priprtega, dr. Mišela Stefana. Aha. In bodo zgleda proces nekako razširali in upam, da zares vzeli stvar v roke, ne, tako da po moje zaradi tega. Vidim tudi, ne, mislim, da sem prebral nekje na Twitterju, ne vem, ali je bil tvoj Twitter, ali je bil od koga drugega, Petra, ampak sojenje, oziroma naj bi bilo javno tudi, ne, na drugi tako, stopni. Tako, drži, ja, res. Kakšno odločitev pa recimo video pričakujete? Jaz upam, da oprostilno. No, eno je upanje, ampak drugo pa recimo, kaj realno pričakujete? Najprej, kar povej.
Normalno je bilo, da bi pač više sodišče razveljavilo to sodbo in gospoda Noviča oprostilo. To bi bilo edino pravno, korektno, pravilno, ampak kot veš, v naši državi marsikdaj sodišča ne odločajo po pravu, ampak po nekih drugih principih, tako da jaz mislim, da bi morali pač oprostiti. Tukaj je še zanimiva podobnost. Ne? Predsednik senata na drugi stopnji Milan Štrukl, ne? Sodnik, ne? Ki je odločil tudi v zadevi Patria na drugi stopnji. Ne? Ja, jaz ne bi ravno gospodu Štruklju tako zaupal, ker je on bil tisti. Ne, hočem samo govorim o tej, da pač je ta podobnost kadrovska, ne? Recimo. On je sodeloval v najvišjem sodišču v zadevi Patria, ki je potrdilo sodbo, za katero je potem ustavno sodišče ugotovilo, da je popolnoma protizakonita. Tako da v bistvu to ni dobra referenca za njegovo sodnje v zadevi Novič. Peter, si ti? Ja, lahko jo vrnejo nazaj na prvo, ne, se pravi razveljavijo sodbo, pa jo vrnejo ponovno sojenje zadevo, tako da kaj bo pa potem, pa ne vem. To sem jaz napisala tudi za demokracijo, tako da to je ena informacija, kaj je bila zdaj, pa ne vem, kaj bo res. Ne. Bomo videli 20. decembra. Da so odprli za javnost, pač vse je pa zanimivo, tudi z tega vidika, mogoče, da stvar resno jemljajo, ne vem. To se treba je povedati, da je tukaj človek že več kot 2 leti v priporu. Zdaj bo malo več kot 2 leti. Kdo mu bo povrnil ta čas, tudi če bo zdaj oproščen 20. decembra, kdo mu bo povrnil ta čas, ki ga je do zdaj prebil v priporu in njegovi družini? Pa še ena mogoče zanimiva malenkost, no, ko smo že pri medijih, ki spremljajo ta proces, ne, ko se je razvedlo, da je v priporu sedi ta libanonski migrant, ne, oziroma francos, kemik, ne, pa bivši specialec, kot je prejeko Tino Mamič, ne, so mediji, vsaj večina medijev je nekako pozabila napisati, da gre za libanonskega migranta, ne. Ja, seveda, Libanon je... Če bo je to pomembna informacija, ne? Seveda je, mislim, mi smo dobili tudi neko informacijo, da lahko stvari vodijo ali pač vodijo do Hezbolaha, ne, pač v Iran. Tako da tudi ta možnost obstaja, ne, da pač raziskujejo v tej smeri, sej to. Pa vemo, da eden je takrat, ko je bil, ki bi mogel biti odzem GSR delcev, je ušel, ne, sploh ga niso našli. Čeprav sem jaz našla potem njegov mail na inštitutu Jožefa Štefana, zdaj ne vem. Dobro, moram reči, Petra, da o nevarnih zadevah pišeš, ne, Hezbolah in podobne stvari, ne, to je malo nevarnejše kot rajski dokumenti ali pa panamski, ne. Zdaj, ti, Nenad, Petra, najlepša hvala, da sta bila v studiju, mi bomo še eno oddajo naredili 21. decembra, se prav dan potem, ko ne bi bila znana odločitev sodišča in upam, da se nam bo tudi takrat pridružila. Velja, hvala. Zdaj gremo pa k glasom.